naj sama pozdravi. Saj hočeš, gospoda Demetri, mar ne? Anže, boš že molčal? No, pak ne bom nič už rekel. Ta šetana gospoda ne gre z glave. Svetujem ti, da boš molčal. Sicer ti pri moji duši dekleta ne dam. Saj še več lepih zali fantov sosedskih. Nič se ti ni treba tako napihovati. Pametni bodi, Anže, zadrži se, kakor mož. No, pa da ne bomo gledali samo nazaj, poglejmo še malo naprej, vašo prihodnost. V življenju vas čaka ogromno vzponov in padcev. Kljub vsem padcem morate verjeti, da je ljubezen lahko lepa za dva, ki se resnično ljubite. A razumete, kaj vam govorim? Ljubezen moja, pozno je nocoj. Oljubil sem te z nežnimi objemi. Na tvojih prsih se najlepši znoj blesti, kot biser na ti diademi. Upehani so gibi, vzmeti velikih, težkih vek pritiskajo navzdol. Že bije polnoč, želje in oči. Počasi in nevidno se zapira spol. Nikoli nisva razumela tiste prislovične modrosti, po ljubezni žalost. Midva sva srečna, najne dlani so čiste. Naj celo noč leživa vzporedno, s koleni ob kolenih, gola ogledalo drug drugemu. Tukaj in povsod, zdaj in vedno. Marko Stručič, sonet. Sem hodil po celem svetu sijočen, sem hodil z luno po vrtu somraku, a zdaj moja duša trepeče v mraku, v srčicu svojem prebitko sejočem. Takrat se pojaviš v temini noči, takrat zagledam luč okrog sebe, če si z menoj, me nič več ne zebe. V iskanju luči najdem tvoje oči, na mojem nebu najsvetlejši zvezdi, Apolonovo nepozabno delo in glas milši od zvena pomladnih dni. Tvoj lič žar zame sonce smelo, sta lepa si zame neskončno dih. Ljubezen moja na Mavrici jezdi. Primož Bizjak, sonet. Kakor skozi steklo videl sem ta svet, šipe prašne so bile, meglene, slike za njimi obledele kot stene. Obliž življenja je bil grozljiv skelet. Potem pred hišo sonce je prišlo, očistilo šipe, zbistrilo je spet moj pogled, ves moj svet, vse moje življenje. Razblinilo je spet meglo, očistilo pogled. Od svetle luči mi je vitje malo, srce je zapelo in zaigralo, v njem se je rodila nova ljubezen. Pestujem upanje, prej izgubljeno, v jasni svežini spet pridobljeno, razsvetljuje moje ljubeče srce. Luka Fritz, sonet tebi. Tvoje oči vračajo življenje, tvoji pogledi sežejo do srca. Nežen zdrs roke zame trpljenje. Glas njen iz nebes, nebesu me poda. Ker tebe najdem, razblini se megla. Tvoj žar je moje sladko zadoščenje. Najina ljubezen, žar ptic lovljenje. Nočem, da se tiha sreča kdaj konča. Tu ob sebi bi zavedno te imel, a bojim se, da vzame mi usoda, kar imam, da drugi te bo poželel. Iz srčnega trpljenja ni izhoda. Za ljubezen tvoja bi skrvavel panižno, lepša si od nebes roda. Moj sonet, sonet številka 1. Je dolgo časa teklo leto samo, ko zvezde so v večeru zasijale, kot bi le lepoto njeno tkale. Je dolgo časa teklo leto samo. Bil 1. september, tisti torek, ko spet odprla vrka so se vrata, prestopla jih je učenjaka ujata. Bil 1. september, tisti torek. Spet ogledal bleščečo sem postavo, spet v srcu močna iskra preskočila,
ki mi znova je zmešala glavo. A kot obrni bi kazalec časa, ugasnila je ta mogočna iskra in na ljubezni nežni ni več glasa. Bi se vam rada v imenu celotnega prvega A oddelka zahvalila, da ste prišli sem, si vzeli čas, da ste si ogledali projekt, za katerega smo si pripravljali kar nekaj časa, vam ga vložili ogromno energije, truda. Rada bi se zahvalila še posebej našim mentorjem, naši razredničarki, profesor Mariji Plutovi, ki nam je pomagala pri angleškem delu, torej v Nemčku. Ki nam je pomagala pri celotnem projektu. Radi bi vam samo še povedali, da resnično cenimo vse, kar ste v letošnjem letu naredili za nas. Ste iz nas naredili boljše dijake in osebe. Hvala. Dragi moji prijatelji, spoštovani starši, jutro 13. maja je. Moj vrt besed prekriva nizek in gost oblak in iz besednjaka dežuje poprej zastrta žalost. Spet sem ostala doma. Medeni mesec z gospodom Parkinsonom je minil. Zdaj, ko je telo odmrznilo, ko sem v vklopu, besedujem z dežnimi kapljicami. Točijo se v moje misli iz vej obeh marelic, ki se pred mojimi očmi sušita. Stojim za šipo in ju podoživljam v sebi in mislim na popoldan. Bom dovolj spočita, da bom šla od doma. Kako naj stopim mednje in če me ravnotežje izda, če mi otrpne grlo. Danes je v nebohod. 5 let krčev Gospod, vzemi k sebi na križ, meni pusti, prosim, zakladnico besed. Na mokrem pladnju nosim drobiž malo manj kot 22 let dela. Vsa sem se dala van, a zdaj me ono zdeluje. Svetle oči dobrih ljudi mi govorijo, z močno voljo in Božjo pomočjo bo bolje. Dežne kaplje pa neizprostno vedo, huje bo, huje. A se ne dam brez boja. Besede od prve do zadnje so moje zdravilo in orožje. Zato tole poslanico naslavljam na vse, ki nam je mar za slovenščino. Materino mleko je lilo v nas dar življenja in ljubezen do jezika, po katerega stezicah se sprehaja moj svobodni duh, ko iz telesa odganja bolečino. Bohotim se v varnem naročju jezikovnih možnosti, počivam v pirnici izobilja besed. Mehke so, nežne, stare kot narod, ki mu pripadam in ki biva v sozvočju z jezikom. Z njim vame prši zavedanje, da ljubezen je in da je večna. Tako, slovesen ni in ga ne bo. Potke se križajo in na njih naša srečanja, spomini nanje so moji zlatniki v zakladnici, kjer pozvanja sreča. Vrata vanjo odpiram na stežaj. Na gori je moj dom, tam jaz živela bom, težko mi je srce, ker ljubim te. Le pridi na moj dom, poljub ti dala bom, da boš ta drugi dan še bolj zaspan. Naj se pesmica tu konča. Ljubezen je lepa stvar, a samo za dva. Hvala vam. Hvala za te prečudovite besede. Sedaj bi se pa samo še rada zahvalila gospe direktorici, da mi je odstopila.